Drage gledalke, spoštovani gledalci, še enkrat lepo zdrav iz Laškega. Po prvem polčasu povratne četrtfinalne tekme med Zlatorogom in Primorsko, 43-34 za moštvo Sixta Primorske. Primorci so dobili že prvo četrtino za 10 točk, 23-13, v drugi pa za točko boljši košarkari Zlatoroga. Največja razlika še vedno v metu iz igre, namreč Primorska meče s 53% natančnosti, v Zlatorog 40% natančnost. Skok zdaj nekoliko bolj izenačen kot po prvi četrtini. 17-16 ga dobivajo gostje. Po prvih 10 minutah je bila ta razlika veliko višja. Tudi asistence so zdaj bolj izenačene, kot so bile po prvih 10 minutah. Najboljši strelci prvega dela, Barič 12 točk pri Zlatorogu. Prvi koš v drugem polčasu je dal Rojc za Laščane, na drugi strani pa 20 točk Marko Jagodič Kuriđa. Šiško je lepo zdaj je izkoristil svojo premoč v višini proti Nejcu Bariču, 36-45 je. Tomas zadeva, tole je 12. točka Tomasa. Tomas in Barič sta skupaj dosegla po 24, sta skupaj dosegla torej 24 od 38 točk Zlatoroga. Harris na trojki in trojka Harrisa. 10 točk Harrisa, tole je bila četrta trojka Primorske, Rojc proti nižjemu Harrisu, še vedno Rojc, napaka Rojca, Jagodič, Kuriđa do žoge, Šiško, Hodžić, Čakarun in Milković, posebna napaka Milkovića, Zise Rojc, prisodniku Špendlu, češ da je bil prekršek v prejšnjem napadu Zlatoroga nad njim. Milković ima dva prekrška, Harris, mismeč, prevzel ga je Milković, Harris lepo do Čakaruna, enosedno napaka Ganta. Mislim, da se Kris Tomas ponovno ne strinja s tole sodniško odločitvijo sodnika Smrekarja. Žoga še vedno za Primorsko, še 3 sekunde. Šiško gre v avt. Čakaruna, koraki Čakaruna. Napad Zlatoroga, da prednost spet spusti po 10 točke. Gant, Rojc, Barič, Milković, Rojc, še 2 sekundi, Rojc bo moral metati, zgrešil je Rojc, iztekel se je napad Zlatoroga in žoga za moštvo Primorske. Čakarun, Šiško, Harris je sam, Harris zadeva.
izkušenega 35-letnega Američana Barič. Barič zadeva 14 točk Nejca Bariča, 40-50, torej 90 točk smo skupaj videli na današnji tekmi Jagodiče Kuriča. Jagodiče Kuriča je zadel, potem pa še tehnična napaka Ganta. 14 točk Jagodiče Kuriče. Gant je dobil tehnično napako zaradi flopinga in to bo prosti met za Lensa Harrisa, potem pa žoga za moštvo Zlatoroga. Natančen, to je 13. točka zan, razlika je 13-53 proti 40, torej za 4 dobivajo ta drugi polčas košarkari Primorske. Barič, Gant. Jagodič, Kuriča, osebna napaka. Sedma napaka, tako da ne bo prostih metov za Ganta. Kuriča in Gant imata zdaj po 3 osebne napake, torej po eden košarkar na vsaki strani. Zdaj Čakalun prevzel nižjega Bariča, Barič je silil 2 prosta meta. Lepo je pobegnil Nejc Barič in izsilil 2 prosta meta. Marinković prihaja na igrišče, menja Čakaruna. Nejc Barič priložnost, da doseže svojo 15. in 16. točko. Prvič je zgrešil, ostaja pri 14. točkah Nejc Barič. Tudi v drugo, torej se mu redko primeri, da zgreši 2 prosta meta. Šiško. Harris za 2 meče. Lens Harris, 15 točk Harrisa, 55 proti 40, Barič, Milković, Ganta, Rožanc. Rožanc iz težke pozicije, Harris je skočil najviše, Hodžić je sam, Kuriča zadeva. 16 točk Marko Jagodič Kuriča, to je najvišja prednost Primorske na današnji tekmi in Chris Thomas je zahteval minuto odmora. 57 proti 40 plus 17 za moštvo Primorske in Chris Thomas je prvič v drugem polčasu prekinil srečanje z minuto odmora. Prvo sezono je na klopi Zlatoroga ta ameriški strokovnjak, ki je v Slovenijo prvič prišel leta 2013, ko je bil v štabu takratnega selektorja Božidarja Maljkovića na domačem evropskem prvenstvu v Sloveniji. Potem je sodeloval še z Jurijem Zdovcem, ki je prevzel Slovenijo po Maljkoviću. No, na to je delal v različnih državah z različnimi klubi in letos ga je novo vodstvo Zlatoroga povabilo v sodelovanju v Laško. Rožanc
Barić, Grba Bolnik, Tantin, Tomas, to je trenutna postava Zlatoroga, Rožanc, Tomas, Tomas Menče, zgrešil je Tomas, žoga pri Jagodić, Kuriči, Šiško. Še Kuriča, še 5 sekund do konca napada, Šiško in Šiško zadeva trojko. Šiško je pri 10 točkah, prvič danes pa razlika 20-60 proti 40. Tomas in prekršek Hočiča. S telesom je Alen Hodžić nepravilno oviral Tomasa. Barić zdaj pri žogi. Barić in Šiško, pa spet Tomas. Gant, prekršek Marinkovića, zdaj je izpolnjen bonus pri Primorski. Laščani imajo na voljo še eno tako imenovano malo osebno napako v tej tretji četrtini. Bariču so zdaj ukradli žogo na sprotni napad Harrisa. Harris prekratko pa skače Jagodić Kuriča v napadu. Marinković. Marinković prekniže ga Grba Bolnika. Marinković je pri 6 točkah, 62 proti 40. Milković bo vstopil pri Zlatorogu. Tomas. Tomas je zgrešil, Harris skače. Šiško, Šiško in Barić. Hodžić je bil v avtu, prestopil je Alen Hodžić, menjava pri Sixtu, Jan Kosi v igro, zamenjal je Marka Jagodića Kuričo. Jan Kosi je košarkar, ki ga tukaj na Celjskem dobro poznamo, kajti prihaja iz Šoštanja, tam je tudi storil svoje prve košarkarske korake, točki pa za Nejca Barića, 16 točk za laškega kapetana, 62-42 vodi Primorska, Harris je zgrešil, skače Marinković v napadu. Prekršek v napadu Marinkovića, ki je tam odrinil Milkovića. Menja Julica Golemac. Ferme je spet na parketu in Čakarun. Širok izbor igralcev ima Julica Golemac. V tej sezoni Barić, Barić meče, zgrešil je in skače potem Šiško. Šiško in Vodiška. Hodžić je zgrešil, Kosi do žoge in osebna napaka Grba Bolnika. To je mala osebna napaka, tako da je to žoga iz spodnjega avta za moštvo Sixta. Tudi Laščani so zdaj izpolnili bonus. Šiško. Ferme. Kosi na trojki in zadeva Jan Kosi. Prva trojka za 23-letnega Jana Kosija. 65-42.
pa še ena izgubljena žoga. Sixta Čakarun zabija. Čakarun deveta točka, 67-42, torej podobno kot na prvi tekmi v Kopru, tudi nocoj visoka razlika v korist Sixta. Rožanc proti Hodžiču, osebna napaka pa Kosija. Milković bo imel na voljo dva prosta meta na mesto Šiška Henry. Milković pa gre na črto prostih metov. Ostaja pri šestih točkah Miloš Milković. V drugo natančen, sedem točk za njen znižano vodstvo Sixta na 43-67. Na mesto Nejca Barića pa zdaj Jan Kellner. Še iz mlade garde pri Zlatorogu, 18 let je star, Ferme je zgrešil, skače Jan Kosi. Ferme iz težke pozicije in 7 točk za Fermeta, 69-43. Grdadolnik je zgrešil zicer, kot temu rečemo po šarkarskem žargonu. Milković in Kosi, sam je Rožanc, tudi Rožanc mimo, pa Vodiškar in tudi Vodiškar mimo. Pa še enkrat, neverjetno. 3-4 čiste zicere so zdaj zgrešili Raščani. Hodžić, konec tretje četrtine, 69-43, torej kar 26 točk prednosti za košarkarje Sixta, kar pomeni, da so tretjo četrtino dobili 17 koši prednosti košarkari s Primorske. Toliko zaenkrat, iz treh lili čakamo še na zadnjo četrtino.